Pozdravljeni, moje ime je Nina Jančar, sem vodja oddelka za OBMP na ljubljanski ginekološki kliniki. V drugem predavanju vam bom predstavila sam potek postopka OBMP. Glede na vrsto postopka vam bo medicinska sestra na sprejemu povedala, kateri dan ciklusa pridete po zdravila. Po zdravila lahko pridete ob delovnikih med 7 in 14:30 uro, med vikendi pa od 7 do 10 ure. Glede na vrsto postopka boste dobili tudi pisna navodila, kdaj se zglasite na ultrazvočno kontrolo. Ultrazvočno spremljanje spodbujanja jajčnikov poteka v pritličju. Na voljo sta 2 kabini. Ko ste na vrsti, vstopite v kabino in slecite spodnji del oblačil, tudi spodnjice. Počakajte v kabini. Ko vas povabimo v ambulanto, vstopite. S seboj imejte samo list, na katerega beležite aplikacijo zdravil. V ultrazvočni ambulanti vas bo pregledal zdravnik. Za vse preglede imamo tedenski razpored zdravnikov. Medicinska sestra zapiše ugotovitve zdravnika na list za stimulacijo jajčnikov. Vašo dokumentacijo dobite v roko in z njo odidete na oddelek za OBMP, kjer dobite zdravila za naprej in navodila o postopkih, ki sledijo. Vedno morate iti na oddelek, ker sicer ne boste imeli zdravil za naprej. Največkrat uporabimo spodbujanje po tako imenovanem kratkem protokolu. Pri tem, ki je tule tudi shematsko prikazan, začne ženska z hormonskimi injekcijami drugi dan ciklusa. Prvih 5 dni dobiva eno vrsto injekcij, nato 6. in 7. dan doda še injekcije, da ne bi te mehurčki v jajčnikih prezgodaj popokali, in 9. dan ciklusa po 7 dneh zdravil pride na ultrazvočno kontrolo. Če so mehurčki v jajčnikih takrat že dovolj veliki, dobite injekcijo za zorenje jajčnih celic. Spodbujanje po dolgem protokolu, že ime pove, traja nekoliko dlje, takrat pridete po zdravila 22. dan menstrualnega ciklusa. 15 dni dobivate zdravila za blokado vaše hipofize in v vmesnem času se pojavi odtegnitvena krvavitev. Po 15 dneh pridete na ultrazvočno kontrolo. Če so zadoščeni vsi pogoji, pričnemo takrat s kombinacijo, torej s spodbujanjem jajčnikov. Še vedno boste dobivali naprej ta zdravila kot do sedaj, dodamo pa tudi gonadotropine za 10 dni. Potem enako sledijo ultrazvočne kontrole in ko so te mehurčki v jajčnikih dovolj veliki, dobite ponovno kot pri kratkem injekcijo za zorenje jajčnih celic. Na slajdu vidite tudi, kako izgledajo te jajčniki, ki so spodbujeni. Pri ženskah, ki imajo dobro zalogo jajčnikov, raste tudi 10 in več teh mehurčkov v jajčnikih. Pri ženskah, ki imajo manjšo zalogo jajčnikov, pa raste manj teh mehurčkov, torej število mehurčkov je odvisno od zaloge jajčnikov. Na dan, ko bomo na ultrazvoku določili, da ženska v večernih urah dobi injekcijo za dozorevanje jajčnih celic, dobite tudi navodila za moške. Prejela bo sterilen lonček za oddajo semena. Svetujemo, da ima partner ta dan izliv semena, vendar brez spolnih odnosov. Naslednji dan pa svetujemo, da nima izliva. Na dan, ko bo aspiracija jajčnih celic, pred odhodom k nam, doma v miru oddajte seme v sterilni lonček. Seme prinesete s seboj, najbolje v žepu suknjiča. Moda so izven telesa, zato je v njih temperatura nekaj stopinj nižja, kot je telesna. Semena nikakor ne prenesete v hladilni torbi. Izjemoma lahko oddajo semena opravite tudi na oddelku v sobi za moške, kjer lonček s semenom tudi oddate skozi posebno okence skupaj s podpisanim soglasjem. Aspiracija jajčnih celic je nekako najbolj zoprn in invaziven del tega postopka. Izvajamo jo v dopoldanskem času, planiramo jo 36 do 38 ur po aplikaciji zdravila za zorenje jajčnih celic. V okoli 85% jo izvajamo v lokalni anesteziji. Za večino žensk je stopnja nelagodja in bolečine ob postopku sprejemljiva. Oddelek po lokalni analgeziji zapustijo po pol ure v spremstvu partnerja. Nekatere ženske pa ob tem dobijo tudi intravenozno zdravila za pomiritev proti bolečinam in uspavala, redko pa splošno anestezijo. V teh primerih morajo na oddelku ostati na opazovanju nekaj ur.
Intravenozno analgo sedacijo in splošno anestezijo uporabimo po hudih predhodnih operacijah, če raste veliko foliklov in pa pri onkoloških bolnicah. Nato sledi zunajtelesna oploditev. Torej v laboratoriju moški odda seme, mi pa poaspiriramo jajčne celice in oddamo te tekočine v epruvetkah v laboratorij. Bodisi se oplodi s klasičnim IVF-om, klasično zunajtelesno oploditev, ali pa uporabimo metodo ICSI, to je intracitoplazmatska injekcija spermija pri hujših oblikah moške neplodnosti. Dogajanje v laboratoriju je tudi prikazano na diapozitivih. Prvi dan vidimo oplojeno jajčno celico. Drugi dan vidimo 2 do 4 celični zarodek. Tretji dan vidimo 6 do 10 celične zarodke. Četrti dan vidimo morulo, ki je sestavljena iz približno 32 celic. Peti dan pa vidimo blastocisto, ki je sestavljena že iz približno 100 celic. Prenos zarodka v maternico običajno napravimo 5. dan na stopnji blastociste. Če se razvijata samo 1 ali 2 zarodka, lahko par pokličemo za prenos tudi 3. dan, zato je zelo pomembno, da ste dosegljivi na telefon v teh dneh. Prenašamo običajno po 1 zarodek, v letu 2021 smo pri prenosu svežih zarodkov v 89% prenesli 1 zarodek. Pri odmrznjenih pa v 94% 1 zarodek. Če pri paru v prvih 2 postopkih ni prišlo do zanositve, potem pride v poštev prenos 2 zarodkov. Več kot 2 zarodkov nikoli ne prenašamo. Seveda pod pogojem, da je ženska zdrava in da ni imela operacij na maternici ali materničnem vratu. Datum in uro prenosa zarodka dobite na dan aspiracije jajčnih celic. Na dan prenosa zarodka prideta oba, saj morata oba podpisati, da se strinjata z zamrzovanjem morebitnih nadštevilnih zarodkov. Prenos zarodka izgleda kot navaden ginekološki pregled in ne boli. Po prenosu lahko opazujemo z ultrazvokom, ko vidimo v maternični votlini mehurčke zraka in pa medija, v katerih plava zarodek, ki je pa mikroskopsko majhen, tako da se ga ne vidi. Po prenosu zarodka svetujemo še nekaj dni bolniškega staleža. Bolniški stalež ste nastopili z dnem, ko smo aspirirali jajčne celice. Izogibajte se naporom in vročini, v nožnico si boste še naprej vstavljali progesteron, ki ste si ga pričeli vstavljati že po aspiraciji jajčnih celic. Dobite tudi datum za krvni test nosečnosti. V kolikor pa bi dobili menstruacijo, vas prosimo, da pokličete na oddelek.